Kaj pa gospoda Wolfa, lahko sploh pričakujemo, da bo prišel na to sojanje? Ali... Predvidoma pride še ta mesec, nekje ob koncu meseca. Pa se bo potem redno udeleževal? Torej se njegovo zdravstveno stanje izboljšuje ali je sam zaradi pač... Ne, ima še preglede, je še zdravljen, na zdravljenju ta teden, potem pa takoj odvisno od letalske karte. Kaj pa je sploh narobe? O zdravstvenem stanju ne morem govoriti. Se bo potem postopek ponovili samo za gospoda Wolfa? Ne. Ampak? Prebral se bo tisti del obtožnice, ki se nanaša na mojega klienta in se bo postopek nadaljeval v fazi, kot je. Pričakujete sodbo sodnice danes, glede na odločitev, da ne preverite filma? Upam, da ne. Hvala.